Prav lepo pozdravljeni. 4. december je praznik Svete Barbare, zavetnice rudarjev. Rudarsko-etnološko muzejsko društvo Srečno Zagorje je v ta namen organiziralo praznovanje, ki se je začelo pri spomeniku rudarjem v Toplicah. V kratkem kulturnem programu so nastopili pihalni orkester Svea Zagorje in moški pivski zbor Loški glas. V nagovoru zbranim je predsednik društva Borut Flisek povzel pomen ohranjanja rudarskega izročila. Sledila je povorka po Kidričevi cesti do kulturnega centra Delavski dom Zagorje, kjer jih je pozdravil župan občine Zagorje ob Savi Matjaž Švagan. Med nastopajočimi je bil tudi pihalni kvintet glasbene šole Zagorje. Odvijal se je še en dogodek, povezan z našo rudarsko dediščino. V Hrastniku je v soboto potekal zimski jamatlon. Prve ekipe so štartale v Trbovljah in po 5-kilometrski progi nadaljevale pot do Barbara Upadnika v Hrastniku. Nekaj besed o samem jamatlonu je povedal vodja tekmovanja Marko Planinc. Tole je že šesti jamatlon. Jamatlonci prihajajo iz cele Slovenije. Trikrat smo naredili letne, trikrat zimske jamatlone in to je v bistvu hoja po jami ali tek in premagovanje različnih rudarskih ovir. S takšnimi prireditvami, kot je jamatlon in rudarski maraton, skušamo ohraniti rudniške površine pod zemljo, se pravi rudniške rove in seveda ohranjamo jame žive. Številne ovire so jim omogočale tudi precej razburljivih trenutkov, pa tudi noge so si morali pošteno zmočiti. Prireditev se je zaključila približno ob 3 popoldne, ko so v prostorih Hrastniške Vaškave podelili nagrade ekipam, ki so najbolj izstopale s svojimi imeni, dosežki, starostjo oziroma mladostjo in podobno. Pa smo ga pričakali, prvega od 3 dobrih mož. V ponedeljek na predvečer svojega godu se je po letu dni v Zagorje spet vrnil Miklavž. V njegovem sprevodu so sodelovali glasbeniki pihalnega orkestra Sveja, angelčki, hudički in ognjeni čarovniki. Prvi pravi sprejem otrok je doživel pri Zagorski tržnici. Množica otrok in odraslih ga je nato spremljala do ploščadi za Weinbergerjevo hišo. Že pred njegovim prihodom je na odru potekal program v izvedbi otrok vrtca Zagorje, učencev glasbene šole Zagorje in plesalcev plesne šole Katan. Preden je Miklavž stopil na oder, je otroke in odrasle pozdravil župan Matjaž Švagan. Dobri mož pa je dejal, da je vsako leto znova presenečen, kako se Zagorje spreminja v vse lepše mesto. Čarobni večer so zaključili čuki, ki so se jim v prvih 3 pesmih pridružili vrčevski otroci iz enote Smrkci. Ob sprevodu Miklavža pa je bila na ploščadi postavljena tudi stojnica območnega združenja Rdečega križa Zagorje. Na začetku se je bohotila z napolnjenimi škatlami piškotov, ki jih vsako leto napečejo prostovoljke Rdečega križa. Na stojnicah so sodelovali učenke in učenci vseh zagorskih osnovnih šol. Nekaj o sami akciji, ki jo imenujejo Miklavževi piškoti, pa nam je povedala sekretarka območnega združenja Štefka Suša. Že 8. leto smo na ploščadi skupaj z občino Zagorje, kjer imamo akcijo Miklavževi piškotki. Naše krajevne skupnosti, naše drage prostovoljke nam spečejo preko 100 kil piškotkov, ki jih podarjamo za prostovoljne prispevke, za obdaritev otrok za socialno šibkih družin. Vsako leto nekje se mi zdi, da je naša akcija bolj prepoznavna, tako da tudi letos pričakujemo obisk in pa da bomo lahko obdarili čim več otrok iz Zagorja. Letos so na stojnicah zbrali 810 evrov, ki bodo namenjeni za darila otrokom iz socialno šibkejših družin. Žal se vsako leto število socialno ogroženih otrok povečuje, prispelih donacij za vse pa ni dovolj. Vsi, ki bi želeli kakšnemu otroku narisati na smeh, se zato lahko oglasite na območno združenje Rdečega križa Zagorje. Za konec miklavževanja smo pripravili še prvi del ankete, ki smo jo posneli v Hrastniku, Trbovljah in Zagorju. Anketirance smo vprašali naslednje. Mesec december je čas, ko nas obiščejo 3 možje, pa me zanima, kaj pri vaši hiši prinesejo Miklavž, Božiček in Dedek Mraz. Pri nas prinese darilo, prinese za vnuke, za otroke, čokolade, bombonjere, darilo, mislim, druge stvari.
črkami, šumpa, to, ne? Kdo od njih pa največ prinese? Črke prinesejo največ. Ne? Kaki imate pa spomine na otroštvo? Lepo, lepo, super. Kakšne darila ste pa takrat sprejemali, ko ste bili še otrok? Takrat pa nismo sprijeli darila, takrat ni bilo darila. Ponavad so vsi trije, mislim, Miklavš je ponavad prinesel kakaj tako dobrote, pomaranče, kazga parkla za pojest, pa tako Božiček pol že kaj več prinese, kakaj igračke, kar smo si otroci sami zaželeli, dedek pri nas pa tudi bolj kot nekake sladkarije. Kako se pa spominjaš časov iz otroštva, ko si bila še majhna punčka? Uf, ja, vedno, kar sem si zaželela, mi je Božiček prinesel, no. Si mu napisala pismo ponavadi? Vedno, vedno. Mesec december je čas, ko nas obiščejo trije možje, Miklavš, Božiček in dedek Mraz, pa me zanima, kdo od njih se oglasi v vaši hiši in kaj prinesejo? Jo, v naši hiši se oglasi samo dedek Mraz. Tako, kaj je včasih bilo, tako je zdaj. No, razne stvari. Kaj pisemček napiše, kaj bi rada, pa damo dedku Mrazu in tisto prinese potem. Kako se pa spominjate časov iz otroštva? Kaj ste pa takrat dobili za darila? Takrat je bilo pa bolj skromno. Kakšno sadje pa kaj takšnega. Suho pa sveže pa kakšno piškote in drugega. Anketo sva pripravila snemalcem Goranom Ajtičem. Ostale posnete anketirance bomo objavili v naslednjih decembrskih oddajah 7. Selimo se v Trbolje, natančneje v splošno bolnišnico na ginekološki porodni oddelek, kjer je potekala še ena dobrodelna akcija. Podjetje EVE Elektroprom se je namreč odločilo, da bo bolnici podarilo televizijo. Televizijo je včeraj izročil direktor podjetja Tomaž Kralj. Verjetno se na podjetje EVE Elektroprom pogosto javijo, kateri, ki bi potrebovali kakšno donacijo. Je veliko tega, se je težko odločiti, komu kaj podariti. Ja, teh prošenj je kar precej. Zbiramo, rekel, po našem lastnem občutku, vsem ne moremo, na žalost, ugoditi. Ne. Se pa, rekel, take primere, kot je današnje, da doniramo recimo bolnici Trbolje oziroma porodnišničnemu oddelku, z veseljem odzovemo. Na kratko smo spregovorili tudi z novim predstojnikom ginekološko-porodnega oddelka, ginekologom Andrejem Pogačnikom. Verjetno ni vsak dan, ne, da se kaj bolnici podari. Žal, sami nimate dovolj denarja, ampak je vsaka taka donacija dobrodošla, kaj? Vsekakor. In smo zelo veseli, da ste se hitro odzvali, ker smo zdaj prenavljali oddelek, nam je manjko en televizor. In zahvaljujoč našem sodelovcu, ki vas je kontaktiral, hitro odkril in še lepše, da ste se vi odzval tako hitro in nam podaril televizor za našo dnevno sobo, za naše paciente, ki bojo krajšal čas, dokler so pri nas. In vsekakor skozi to majhno pod narekovaj škatlo bojo imeli krasen pogled v vzbivanje okoli sebe. Bojo videli dlje in širše, ker je to okno v svet. Še nekaj je zanimivo, ne? Bolnica je kar precej drugačna v teh dneh. Pred kratkim so se tu budili slikopleskari in kar polepšali izgled bolnice. Res je. En čas je že se govori o tem in zahvaljujoč tudi donacije enem tekmovanju mednarodnom je prišlo čez 100 malarjev in so polepšali v enem dnevu naš oddelek, pa ne sam naš, temveč tudi interni oddelek. Zdaj je lepo, čisto, prenovljeno in ambijent za bivanje, za delo je bolj prijeten. December resnično velja za enega najbolj čarobnih mesecev, v katerem ljudje razveseljujejo drug drugega in so še bolj dobrodelni kakor sicer. Da je tako, smo Zasavčani dokazali na dobrodelno-športnem dogodku v športni dvorani Zagorje, kjer je potekala rokometna tekma med članicami Zagorskega rokometnega kluba in člani ter simpatizeri stranke SMC z gosti. Zbrali so se z namenom, da bi izbrali manjkajoča sredstva za nakup kombija za Zasavski varstveno-delovni center. Bili ste pobudnik današnje dobrodelne tekme, pa me zanima, kako ste prišli do ideje. Ko smo se srečali s predstavnikom rokometnega kluba, gospod Budiša Marjan, je padla beseda in storjeni so bili nadaljni koraki, brez velikega govorjenja. Kako pa ste zadovoljni z odzivnostjo ljudi? Moram reči, da sem presenečen. Zelo velik obisk, kar pomeni, da še vedno je posluh za dobrodelnost.
Tudi otroci zagorskih vrtcev in varovanci VDC-ja so sodelovali pri kreiranju programa. Dogodek je bil uspešno izpeljan. Direktorico VDC-ja Špelo Režun pa smo vprašali, kdaj lahko pričakujemo realizacijo nakupa. Danes smo dejansko zbrali ves denar, ki je še potreben za nabavo kombi vozila za zdravstvene potrebe uporabnikov varstveno-delovnega centra. To se pravi nekaj več kot 15 tisoč evrov. Kdaj pa lahko pričakujemo vozilo v VDC-ju? Sedaj je treba vse to dati v plan za leto 2017, peljati javno naročilo, tako da računamo, da bomo marca imeli kombi vozilo v VDC-ju. Kot rečeno, je bila soorganizatorka dogodka Stranka modernega centra. Njihov član je tudi Gašper Koprivšek, ki je bil na Kongresu zavezništva liberalcev in demokratov za Evropo v soboto v Varšavi izvoljen za zakladnika. Povedal nam je, da je vesel, da bo naslednji svet ALDE v začetku junija 2017 v Ljubljani in da je počaščen, da je na volitvah za zakladnika prejel skoraj soglasno podporo. Sledijo kratki oglasi. Varno vožnjo lahko staršom častiš spa doživetje. Še vedno pa ti ostane dovolj denarja za top zabavo s frendi. Prišparaj pri zavarovanju, ne doživetih. Z mobilno aplikacijo Drive. Varen Drive za poln life. Zavarovalnica Triglav. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295. O, ko pa nosiš v vrečkih? Ni da ni, v EVA centru se vse dobi. Tretji december velja za Mednarodni dan invalidov. Društvo invalidov Zagorje je zato organiziralo srečanje članov in članic v gostišču KUM. Spomnili so se vsega dobrega, kar je bilo storjeno za invalide, ter povedali, kaj vse še potrebno storiti na tem področju. Izpostavili so 14. člen Ustave Republike Slovenije, ki govori o enakosti pred zakonom in poudarili njegovo pomembnost. Med goste so povabili tudi župana Zagorske občine Matjaža Švagana, ki je zbranim namenil nekaj besed. Druženje so popestrili ženski komorni pevski zbor Društva invalidov Zagorje in duo Dva sma iz Hrastnika. Predsednik društva Zvonimir Poznič je povedal, da so bili v društvu precej aktivni na vseh področjih in tudi pobudniki akcij, ki so pripomogle k pridobitvi naziva Občina po meri invalidov, na kar so še posebej ponosni. Kako bi ocenili delo društva od lanskega praznika do letošnjega in kakšno je vaše poslanstvo? Kako bi ocenili? Ocenili bi ga tako, da smo do potankosti izpolnili programske zaveze, tako do države, kot do FIHA, kot do občine in pa tudi naše dodatne dogodke, ki jih dogovarjamo sproti in zdaj. Tako da mislim, da smo zelo uspešni. Zelo uspešni in kaj ne rečem, mešani občutki, ko vsako leto ugotavljamo, da smo dobri, na koncu gotovimo, da smo pa še boljši. In to je res prijeten občutek. No, kakšno pa je poslanstvo Društva invalidov Zagorje? Poslanstvo Društva invalidov Zagorje je čisto preprosto. Gre za tisti imaginarni prostor, katerega se je država na tak prefinjen način odkrižala in ga vrgnila ali pa položila v naročje društvom. Društvo invalidov Zagorje pa ima status posebnega družbenega pomena, kar pomeni, da imamo še posebno težo in da skrbimo, da ne zamrejo v starosti, bolezni in še čemu drugemu ali malodušju. In da je temu res tako, nam kažejo uspehi, številčnost, udeležb
na raznih prireditvah, športnih dogodkih in mislim, da smo uspeli. Trg revolucije v Trbovljah že vrsto let predstavlja predmet številnih polemik. Vsi pa so enotnega mnenja, da je ulica potrebna celovite prenove. Veliko pa je tudi ugibanj o usodi tamkajšnjega znamenitega spomenika v počastitev boja zoper Rjuno. V iskanju ugodnih rešitev je pred nekaj meseci občina Trbovlje odprla razpis za ureditev Trga revolucije, strokovna komisija pa je od vseh prispelih predlogov izbrala dva najboljša, ki so jo predstavili na odprtem dogodku v prostorih knjižnice Toneta Seliškarja Trbovlje. Arhitekta Davor Podbregar in Aleksandra Penca sta predstavila svoji viziji prenove Trga revolucije, v debato pa so se vključili tudi obiskovalci. Več nam je povedal predsednik komisije Guido Burja. Bili ste vodja komisije, ki je izbirala načrte za ureditev Trga revolucije, pa me zanima, po kakšnem principu ste izbrali zadnje dva načrta? V bistvu po principu birokratskem. Enostavno bili so znani kriteriji po 10 točkah, ekonomsko pravičenost, inovativnost, eno, drugo, tretje, 10 točk je bilo. In tam smo ocenili, da so obe rešitve imajo, kaj, recimo 9, 9, 9, potem smo prišli pa recimo do prve rešitve, ki je ambiciozna, korajžna in tako naprej. Ekonomsko upravičeno vse to sud, pa dobiti nazaj samo odprt prostor, kar je fajn. Ne? In v glavnem, tam je zaradi ekonomsko upravičenosti ena točka manj bila pri tem projektu in enostavno je ta projekt bil na drugem mestu, čist zaradi tega banalnega zadeva. V glavnem so pa obe rešitve bile meni ta prave, ampak v glavnem zelo težko jih je bilo sploh spraviti, ker podatki, kaj naj naredijo, je bil v bistvu vprašalni, kaj bi vi naredili tle. Noben ne ve v tem času, kaj bi se počeli lahko na tem trgu revolucije. Dojel. Kaj bi se pa najbolj prepričali pri teh dveh izbrancih? V bistvu me je prepričal korajžen pristop, neobremenjen pristop. Meni je všeč, da so prišli mladi. Jaz recimo sem v projektiranju 50 let noter in je, mislim, da je dobro, da pride novi, mrbit bo kaj iz tega rata. Ne? Sami ste tudi danes omenili, da je Trg revolucije neke vrste kritična točka v Trbovljah. Kaj je tako kritičnega, recimo, ali pa težavnega pri... Jaz mislim, da ni nič kritičnega. Kritično je, da je v resnici v rasulu. To se pravi, rešitev, ki je bila pred 40 leti, recimo, je bila za Trbovlje perfektna rešitev. Enostavno čas jo je to rešitev povozil, povozile so jo ene take stvari meni antipatične, recimo povozile je Hofer, Špar, Tuš, to so neke stvari, ki so pač k nam prišle, zato ki je v svetu to tako, ampak to enostavno ukinja tisto intimnost manjših lokalov, ker recimo je recimo naredil Korzo. Ta Korzo je bil, ko so ti lokali funkcionirali. Ne, in najhujši se meni zdi, ker na te lokale luškane se enostavno usedil nek Tuš gor. Zaprl je v bistvu komunikacijo, ki je Korzo že včasih laufil v tej smeri, v bistvu Davro vrača v bistvu to, kar je že bilo. Recimo, paviljone so vsi imeli za barake. Jaz mislim, da je to bolj kompleks naš, ker barak imamo mi po teh kipih velik, ne? In v glavnem so vsi rekli, te barake so bile narejene z natečajem priznanih slovenskih arhitektov, po vzorih nordijske arhitekture, niso bile nobene barake, ne? Sam enostavno te, ki so pri nas to gradili, ne? So ljudem rekli, sej, enkrat bomo že nekaj urnk naredili, te barake so začasne, ne? Niso bile nikoli začasne. Ne? Ampak žal je to tako. Ne? Tako da jaz mislim, da
sem vesel, da tudi županje podpiramo v tem, da se enostavno naslane na nove sile, ne, da ne kliče nas, starih juncov, da bi rešvali te stvari. In sem vesel obeh teh rešitev. Imam jasno svoje mnenje, kaj bilo, ampak ne vidim kaj drugač, ko so te naredili. Enostavno so pospravili ta prostor, ga naredili simpatično enega drugega, sam speljava pa težka. Ne? V Zagorju je potekala 25. državna razstava ptic pevk. Po mnenju organizatorjev je zbudila interes predvsem pri mlajših obiskovalcih. Steklina dvorana Kulturnega centra Delavskega doma Zagorje je bila napolnjena s ptičjim petjem, za nas pa je nekaj o samem dogodku povedal predstavnik organizatorja. Na prvenstvu sodelujejo 23 društev iz kompletne Slovenije in pa 131 gojiteljev. Na sami razstavi je prisotnih 1080 ptic v 331 grupah in po vseh skupinah. Nagrajene so bile ptice skoraj v vseh skupinah, od barnih kanarčkov, postavnih kanarčkov, egzotičnih ptic, faune Evrope, križancev, standard papik, agapornisov in pa malih, srednjih in velikih papik različnih skupin. Povedal je še, da so za domačo ljubiteljsko vzgojo ptic pevk najbolj primerni kanarčke in skopčevke. Vsi, ki jih kaj več zanima o teh hišnih ljubljenčkih, lahko stopijo v kontakt s predstavniki Društva gojiteljev ptic Zasavje, ki ima sedež v Zagorju. Prijateljstvo je univerzalna tema. Obstaja ne glede na prostor in čas. Imeti dobrega prijatelja je tisto, kar nas kot ljudi povezuje in dela svet lepši. Tega se zavedajo tudi učenci osnovne šole Ivana Cankarja Trbovlje, ki so ob zaključku projekta Reciklirana darila lastne izdelave v gledališki dvorani Delavskega doma Trbovlje predstavili pomen prijateljstva skozi ples, glasbo in igro. Omenjeni mednarodni projekt je potekal na šoli od avgusta pa vse do začetka decembra. Učenci in mentori pa so navezali stike z osnovno šolo Svete Save v Požarevcu. Med drugim je od 20. do 24. oktobra skupina učencev z mentoricami sodelovala na 5-dnevni izmenjavi v Požarevcu, na dogodku v Delavskem domu pa so se predstavili tudi njihovi prijatelji iz Srbije. Na prireditvi so obiskovalcem v zameno za prostovoljne prispevke ponudili izdelke, ki so nastali v okviru projekta in domače piškote. Prostovoljni prispevki so bili namenjeni za šolski sklad. 1. decembra je v Kisovcu potekal 5. dan trajnostne energetike z naslovom Državljan prihodnosti, energetski državljan. Posvet je potekal v Domu kulture, ki je v Sloveniji poznan kot primer dobre prakse celovite energetske sanacije javnega objekta, ki se ogreva s pomočjo toplotne črpalke sistema zemlja-voda. Na posvetu je beseda tekla prav o toplotnih črpalkah. Onesnaženo zraka je tisti dejavnik tvegan za zdravje, ki mu moramo posvečati največ pozornosti. Uporaba toplotnih črpalk pa k temu bistveno pripomore. Ob tem je treba še povedati, da je ravno Zagorje, poleg Celja, najbolj onesnažen del Slovenije z nevarnimi prašnimi delci. Za naše gledalce je dogajanje na posvetu strnil strokovni sodelavec občine Zagorje Matej Drobež. Na 5. dnevu trajnostne energetike smo se tokrat ukvarjali s toplotnimi črpalkami. Zopet smo, tako kot že prejšnja leta, tudi tokrat opisali, kakšne so lahko posledice prašnih delcev na okolje. Poleg tega pa je središče dogajanja oziroma programa potekal v okviru tehničnih lastnosti in potreb toplotnih črpalk, kakšne moramo izbrati, kdaj so za nas primerne in kakšni so plusi in minusi tovrstnih tehnologij. Na koncu pa smo se seznanili še z možnosti financiranja
toplotnih črpalk, sredstvi ekosklada in s pilotnim projektom, ki ga vodi občina Zagorje, edina izmed degradiranih občin v Sloveniji, ki tudi sofinancira to vrstne investicije in sicer investicije v toplotne črpalke za menjavo korišč na trda goriva. Zato smo se odločili, ker verjamemo, da lahko en del korišč zmanjšamo in jih zamenjamo s toplotnimi črpalkami in tako manj osnažujemo okolje in znižamo koncentracijo ter preseganja PM delcev. Na 17. seji občinskega sveta Ivančna Gorica so zbrani svetniki obravnavali predlog proračuna za naslednji dve leti. Župan je povedal, da je proračun težko pripraviti, saj država nerazumljivo zamuja pri razpisih za črpanje evropskih sredstev. Jaz se bojim, no pravzaprav sem prepričan, da nas vse v tej državi v naslednjem letu čaka trenutek streznitve. Kar se teh sredstev tiče, zdaj počasi postaja jasno, da smo se slabo izpogajali, da bo težko izkoristiti tudi to, kar smo se izpogajali, ker so nameni, za katere smo se drugačni od potreb tistih, ki smo ta sredstva pričakovali. Vemo, da so bile občine ene izmed tistih, ki so najbolj uspešno koristile. No in da bo, po mojem bo potreben razmislek, po mojem bo potreben tudi ponovni trud, če se bi dalo kako drugače izpogajati. Nekatere druge države, kot slišim, so se čisto drugače izpogajale. Se pa bojim, da bo to spet prišlo zadnji trenutek, če bo sploh kaj prišlo in da bomo spet na vrat na nos pripravljali projekte. To ni dobro. Jaz tega preprosto ne razumem. V državnem svetu to tudi večkrat na glas povem, vendar skupaj s drugimi kolegi, ki zastopamo lokalno samoupravo, smo premalo slišani ali pa sploh nismo slišani. Danes recimo je svetnica trenutno vladajoče stranke v Sloveniji izpostavila potrebo, da moramo poiskati kohezijska sredstva za gradno Leskovškega vodovoda, ta bo okrog 1.600.000, vendar sem pač moral reči, da teh sredstev enostavno ne bo. Ne. Za vodovode in kanalizacijo v tej perspektivi ni predvidenih sredstev. Za razliko od prve. Občina Zagorje ob Savi skupaj z izvajalci Fakultete za logistiko Univerze v Mariboru pripravlja strateški dokument celostno prometno strategijo, ki bo začrtal smernice razvoja prometno-mobilnostnega sistema občine do leta 2030. Pripravo sofinancirata Republika Slovenija in Evropska unija iz kohezijskega sklada v skladu z operativnim programom za izvajanje evropske kohezijske politike v obdobju 2014-2020. Za uspešno oblikovanje strategije je bila opravljena izčrpna analiza stanja, katere ključne ugotovitve so razstavljene na razstavi v Kulturnem centru Delavskega doma v Zagorju. V sklopu priprav vizije, prioritetnih področij in nabora ukrepov za dosego strateških ciljev so že bile izvedene javne razprave, preko katerih se je oblikoval naslednji predlog vizije. Občina Zagorje ob Savi bo z upoštevanjem načel trajnostne mobilnosti ljudi in blaga postala občina s sodobnim prometnim in mobilnostnim sistemom. Povečala bo delež okolju prijaznejših načinov prevoza s poudarkom na kolesarjenju in pešačenju ter bistveno povečala uporabo javnega potniškega prevoza, s čimer se bo zmanjšal promet motornih vozil v mestu in večjih naseljih. Vse pa s ciljem boljšega zdravja prebivalcev, višje kakovosti bivanja in čistejšega okolja. Prav tako so se oblikovali predlogi področji, ki se bodo prednostno obravnavali v naslednjih letih. Ta področja se dotikajo predvsem varnosti pešcev, izboljšanju pogojev za kolesarjenje, ureditvi mirujočega prometa, kakovostnejšega javnega prevoza in izboljšanja stanja na področju tranzita. Ti predlogi bodo osnova, na podlagi katerih bo občina oblikovala končno vizijo in začrtala osnovno smer razvoja prometno-mobilnostnega sistema v občini Zagorje ob Savi, ki bo dajala prednost ljudem, kakovosti bivanja in čistejšemu okolju. To je vse, kar smo pripravili v 705. tednu, odkar skrbimo, da gredo novice redno iz Zasavja po celotni Sloveniji in prek spleta v svet. Sledi oddaja Gost tedna, v kateri bomo gostili direktorja podjetja EVJ Elektroprom Tomaža Kralja.
V ponedeljek bomo ob 20. uri predvajali narodno zabavno oddajo Veter nosi pesem mojo. Po njej bomo predvajali posnetek srečanja literatov na Izlakah. V torek bomo ob 19. uri predvajali koncert kitaristov Elvisa Sivčeviča in Emira Ibrakiča in ob 20. uri predvajali pogovorno oddajo Pogled, katere gost bo Alojzij Obreza. V sredo bomo ob 20. uri predvajali športno oddajo Skok v šport, gostili bomo dva kolesarja veterana, Antona Cesarja in Antona Sušnika. V četrtek bo ob 20. uri gost naše glasbene oddaje Med notami Samo Glavan, ki bo nekaj pesmi zapel in zaigral tudi v živo. V petek bomo znova pripravili informativno oddajo 7 in po njej predvajali oddajo Gost tedna, v kateri bomo gostili trboveljsko županjo Jasno Gabrič. Vse naše oddaje si lahko kadarkoli ogledate tudi na našem YouTube kanalu, Facebook profilu, Twitterju in Publish Wallu. V upanju, da ste bili pridni in da vam je Miklavž prinesel kaj, vam želim prijeten konec tedna. Srečno!